Zelo veliko damo na tradicijo, to se kaže tudi v temu, da veliko stvari delamo doma, od štruklov, potem imamo veliko sadja, delamo domače marmelade za zajtrke, vlagamo sami veliko stvari, tako da pač želimo vsi v hiši živeti s tem duhom, nazaj k naravi, nazaj k domačmu, k babicam, pa k atkom, pa tako naprej. Ne. Neki ziv mi je bil vedno, da bi pekla kruh v krušni peči, ročno mešen. Tako da sem začela pečti in so mi tudi vsi sosedje med korono pomagali s tem, da so kruh pri meni naročili in se tako tudi zaposlila in zamotila v bistvu. Potem je zgodba prišla še tudi v to, da smo začeli pečti krače, gusi in tako naprej. Mi že kar nekaj let delamo z določenimi kmetijami, s katerimi se povezujemo, ker smo se vedno želeli, da so stvari narejene doma. Naša hiša je v nekem gorenskem stilu, si ne želi previsoke kulinarike, želi si pa okusno hrano, svežo in pa čim več lokalnih dobaviteljev. Ob tem pa pogleda tudi na samo okolje. Ne?